če si šel tako nekaj tek. Ja, pozdrav vsem. Danes nadaljujemo serijo dogodkov, ki jih Trubarjeva hiša literature organizira skupaj z Radijem Študent. Še vedno iznova je na vrsti redakcija za kulturo in humanistične vede. Bolj natančno so delavci s področja uprizoritvenih umetnosti, Alja Lobnik, fizičarka s področja uprizoritvenih umetnosti, Zala Dobovšek, prav tako dramaturginja in kritičarka in Nenad Ilusijevič, kritik na področju sodobnih scenskih umetnosti in filma in Rok Kozvičar. Večer smo si zamislili približno takole, v formalnem smislu bo vsaj na začetku izgledalo kot nek moderiran pogovor oziroma okrogla miza. Seveda z upanjem, da bo zadeva nekak prešla to obliko in spontano krenila v svojo smer in vključila tudi več vas, publike. Vsebinske smernice pa so deloma vidne že v naslovu današnjega dogodka, sive cone scene, medgeneracijska razmerja moči v gledališču. S tem se nanašamo na zadnji zapis o pregledu sezone 2013-2014 v delu, kjer je zapisala kratki stik, svojevrstna siva cona, ki se zadnja leta več kot očitno pojavlja v stiku mlajših režiserjev režiserk in igralcev igralk starega kova in obratno. Je postal nekakšen interni tabu, tema, o kateri se javno ne govori rado in kar je še huje, te problematike marsikdo niti ne opazi oziroma je noče priznati. Kasneje je Zala v intervjujih in pisanju o prihajajočih generacijah odpirala in odmerjala te problematične točke scene. Skratka, mi smo si zamislili nekaj problemskih sklopov, ki odgovarjajo na ta interni tabu, kakšne so razmerje moči na gledališkem polju, kako so z njimi povezani vstopni pogoji mlajše generacije režiserjev, režiserk, torej kako je polje uprizoritvenih umetnosti odprto vstopajočim akterjem vanj. Se je od zadnjega zapisa izpred 4 let kaj bistveno spremenilo, poleg tega, da se neka oblika generacijskega diskurza prenesla tudi na področju uprizoritvenih umetnosti in da se je začela pojavljati na njegovih različnih delih, skoraj da nekak nasprotujočih si, izključujočih, naprimer probleme vstopanja mladih v profesionalne delovne odnose izpostavljajo zapisi Pije Brezavšek v dnevniku, ona je tudi ena od pobudnic tega dogodka. Torej, ona je detektirala problem stika mlajše generacije z ansambelskim telesom, neizbojevanjih pogojih dela, neavtonomnosti pri izbiri teksta. Prav na tem mestu, se pravi v dnevniku, je bil danes objavljen tudi članek Mojce Pišek z naslovom Generacijski boj je končan. Na to se je v okviru razprave o zakonu o scenskih umetnostih o tem velikem preizkusu mlajše generacije govorilo tudi na Nacionalnem svetu za kulturo in sicer o izključujočnosti glasu generacije, institucionalne logike produkcije, kratkih procesih dela, zasedenosti igralcev in igralk, kar omogoča obiskovanje vaj in kasnejšo postprodukcijo. S tem je povezana transformacija, se pravi s tem problemom je povezana tudi transformacija eksperimentalnih prostorov v producente izdelkov neodvisne scene, kar je povezano s krčenimi možnostmi za delo, pa tudi na plenumskih srečanjih neodvisne uprizoritvene scene v Rogu se je postavil problem nomadstva naših ustvarjalcev in tako naprej. Problemske sklope smo formulirali s pomočjo anonimnih vprašalnikov, ki smo jih razposlali interpelirani mladim režiserjem in režiserjem. Sestavljen je iz 7 vprašanj odprtega tipa, bolj informativne narave kot neke, merljivosti. No. Bili so pa približno taki, zapravo zanimali so nas materialni pogoji in sredstva dela, neko dodatno delo v okviru zadolžitev, kakšno je to in kakšnem obsegu, tem število projektov v zadnjih letih in njihovi budžeti, kakšna so tveganja pri delu, naprimer izpadi iz tega nekega kroga, mreženja, izguba kontaktov, kakšni so problemi vstopanja v institucije in dela s novim ansamblom,
tudi primerjava z delom v izvenstitucionalnem okviru, izvenstitucionalnih organizacijah. Torej, potem vprašanje statusa in izplačevanja, pa tudi neko mnenje o tem statusu samozaposlenega v povezavi s kriteriji za pridobitev pravice, za plačilo prispevkov. In zadnja tema je bila pa avtonomija dela oziroma neka določena stopna tveganja, kako so projekti že naprej omejeni ali umeščeni, kolikšna je odprtost za raziskovanje in spodrsljaj, časovna prilagodljivost in tako naprej. Torej, kot rečeno, smo s temi vprašalniki oblikovali neke sklope o njih, o nekih izsledkih ali pomembnih skupnih točkah ali pa razlikah, pa bomo spregovorili tekom pogovora. Prvi sklop se nekako tiče vprašanja generacije oziroma generacijskega diskurza, ki se je iz problematizacije v literarni sferi preselil tudi na polje uprizoritvenih umetnosti. Zdaj vprašanje, koliko so vprašanji, ki lahko izpostavili ta problem, oziroma koliko so ga naredili vidnega, pa mogoče, Alja, ti imaš zdaj z generacijo, kaj pripravljeno. Pač tu bi zgolj sam začrtala nekaj težav v zvezi z rabo generacijskega diskurza, ki smo ga s pridom uporabili tudi v našem naslovu, ampak tudi za voljo tega, da ga na nek način odpremo, da ga problematiziramo. Nasledi pač pisanje znotraj tudi Radio Študent, pač Tribune, nekak generacijski diskurz stremi k nekemu poenotenju, k neki homogenizaciji določene skupine po starosti, da bi jo na nek način skušal zvesti na neko poenoteno tudi estetiko in uprizoritvene strategije. In ko smo se spraševali, na kak način ta dogodek zastaviti, da bi ga nekak skušali misliti tudi skozi problem generacije, smo nekak skušali ta zastave kot prijetna in pač, da bi generacijski diskurz se izognil določeni specifični starostni skupini, da bi torej pričal več generacij in smo pogojno rečeno govorili o generacijski logiki, ki pač vse skupaj preči določen problem vstopanja na sceno in neizbojevanih pogojev dela. In ko smo razmišljali torej o homogeniziranju določene skupine, se nam je zastavilo vprašanje, kako se izogni torej neki predstavniški logiki, neki reprezentaciji. Najprej smo razmišljali o formatu, kjer bi povabili morebitne pripadnike, vstopajoče akterje, ampak smo se tem ognili na način anonimnih vprašalnikov, ki bi naj pač odprli ta prostor različnim glasovom, ne, in ne homogenizirali niti problemskih sklopov. Pri tem smo imeli težave tudi, kar se tiče tega, kdo smo mi, kdo je ta, ki lahko izjavlja, ali pa pač kdo lahko odpira ta problem, na katero pozicijo torej stopamo mi, ko odpiramo te dotične probleme, ali moramo nujno biti interpelirani kot mladi režiserji in režiserke, da to problematiziramo, ali pač obstaja onkraj te avtentične pozicije pač moč odpreti ta problem in s tem nekaj proizvajati. Pač smo vzeli na sebe, nekaj skušamo proizvesti na tem mestu. No. Za format smo se odločili na tak način, da bomo zdaj sporadično citirali pravzaprav anonimno določene izseke iz teh vprašalnikov. Moram reči, da se je odzvalo majhno število ljudi, da očitno pač problem vendarle ni tak pereč, kot smo mi mislili, ali pa pač gre za vprašanje dejansko pomankanja časa in prekariziranega dela. Na nek način smo pač dali jim pobudo in to pobudo je pač v neke samoaktivaciji sprejela peščica pač udeleženih v to anketo. Vsekakor smo določene po naključju izpustili, ampak se pravi, pač ta vzorec je bil res naključni in nikakor ne nek reprezentativ in česar polje. Mogoče bi samo za začetek vrgla na mizo in opozorila na eno stvar in sicer na
še eno zagato generacijske logike in trka med generacijami. Namreč ta po defaultu nekako predvideva že neko progresivistično dokso. Torej, na eni strani mladi, vstopajoči, progresivni akteri, na drugi strani zastareli, stari, tradicionalni akteri, ki so odrezani od vsakršnih eksperimentalnih praks. S tem, da pač bi lahko po analogiji povlekli to logiko naprej na binarno pozicijo med vladnim in nevladnim, vladnim in javnim sektorjem, ker je slednji, torej javni, vse skozi reprezentiran kot ta zajedalec prvega, iz katerega srka svoje progresivne strategije, vsekakor je nekaj na tem. Naprimer, je primer nekega zgodovinskega primera je nastanek male drame, povrnega odra male drame, ki je pač direkten poriv odra 57. Vendar pa je hkrati treba problem tudi obrniti na glavo. Ne? Obstajajo neke pač platforme znotraj izven institucionalne scene, kjer se takisto prostor zelo zapira in se procesi dela krčijo. Tudi zaradi nekontinuiranega dela se akteri odločajo zapakirati te projekte v zelo celostne produkte, ki lahko nekak kandidirajo za obtok na postprodukciji, ki je sicer zelo slaba, ampak vendarle pač si ne dovoljujejo tega prostora za spodrsljaj, za napako, za nek eksperiment, no, če najbolj poenostavljeno rečem. Mogoče bi tukaj zaključila, pa predala besedo naprej. Rok je uvodoma omenil zakon o scenskih umetnostih, na kar se meni rahlo obrne želodec, ker to pomeni, da živimo pač v času, kjer se umetnost zdaj že povsem neposredno hoče urejati zakonom, kar v bistvu po svoje nekako srhljivo. Zdi se mi pa za potrebe te debate in pač v tem kontekstu tega trenutka nekako se vrniti na začetek, mal v zgodovino in se spomniti pač teh razmeri in odnosov, ki vladajo različnih ustvarjalnih dejavnosti, katerih koli že. In zato jaz tu spomnil na Bourdieuovo teorijo polj, pa polja kulturne produkcije, ki je pač že iz leta 83 in kjer je polje umetnosti definirano kot neko zelo majhno polje znotraj polja moči. Tam sicer ima neko relativno avtonomijo, medtem ko pa to polje moči zaseda neko pomembno pozicijo znotraj velikega polja razrednih odnosov. Torej, govorimo o neki situaciji, kjer različni akteri pač delujejo na različne načine, hkrati pa jih povezuje nek skupni kontekst, ki se mu pač ponavadi reče kulturna industrija, dan danes se poskuša tudi zajeti te različne dejavnosti s pojmom kulturna politika, ki je za moj pojem zelo problematičen in tako naprej. No, zdaj, v to polje umetnosti, ki je v bistvu pogojevano z različnimi hierarhijami, se vstopa nek ustvarjalec, bodi si mlad ali star, in v bistvu nekako sodeluje v proizvajanju nekega končnega odnosa, ki je odnos potrošnik-producent. No, zdaj, mlad ali star. Pomembno je, v bistvu, to je pomembno bolj zaradi
bolj zaradi teh odnosov, ki nastajajo iz tega dejstva, da je nekdo star, nekdo pa mlad v tej igri, recimo temu tako. In tu bi nekako približno citiral Pierre Bourdieu, ki pravi, da zgodovino polja ustvarja boj med uveljavljenimi figurami in mladimi izzivalci. Staranje avtorjev, šol in del ne izhaja iz nekega zdrsa v preteklost, temveč izhaja iz boja med tistimi, ki so naredili svoj pečat in se bojujejo za obstoj, in tistimi, ki svojega pečata ne morejo narediti, ne da bi porinili v preteklost tiste, ki jim je v interesu, da ustavijo uro oziroma ovekovečijo sedanje stanje stvari. In to sedanje stanje stvari je pač trenutno tisto, v čemer živimo, in ki recimo ilustrira tudi ta opetajoči se zakon in temu podobne situacije. Se pravi, moj pojent je v bistvu ta, da zakaj to govorim sploh, v bistvu, da nekak sam spomnim na to, da ta situacija, o kateri se pogovarjamo, ni popolnoma nič novega in da se mi zdi pomembno izhajati iz tega, da je pač zgodovinsko pogojevana, da je pač nastaja zaradi tega okvirja, v katerem živimo, in da je pač, se mi zdi, da je treba štartati tudi zaradi oči tega, ne pa recimo z neko konstatacijo in potem nekim poskusom, da pač čim bolj definiramo to, kar imamo, kako bi rekel. Iz tega vidika je sem jaz, ko dobim kakšen vprašalnik, ponavad skeptičen, zaradi tega, ker pač zbiranje vseh teh podatkov na kup sicer prinaša nek pogled, pač neko sliko, mogoče neko poprečje tudi se da razbrati iz teh odgovorov in tako naprej, ampak vse mislim, da se treba zavedati, da gre za neko statistično, empirično metodo, kakorkoli, ki v bistvu vedno pomeni neko posluševanje, neko štetje in iz tega vidika je vedno tu nevarnost, da se pač razrahlja ta nek politični moment, resnično politični moment, kar pomeni, da se z to neko, s tem nekim analitičnim pristopom v bistvu hitro zgodi, da se ta razmislek, že sam ta razmislek instrumentalizira, ali pa celo institucionalizira, kot že imamo recimo tukaj primere institucij, ki pač funkcionirajo na podlagi tega, da preizprašujejo kulturno politiko, se ukvarjajo s kulturno politiko, zbirajo vprašalnike, delujejo na način, da pozivajo institucije k odgovornosti, da pač želijo spremeniti te institucije od znotraj po svoje, ampak ne dost, vedno bolj gre za neke majhne in kozmetične spremembe, kar se vidi zelo natančno, če pogledamo v preteklost, zgodovino do vrstnega delovanja. Tako da, toliko mogoče za uvod. Ja, zdaj razmišljam o tem izseku, ne, katerega si prej prebral in ki je nastal pred tremi leti, ja, in si zraven vprašal, če se je kaj spremenil in v bistvu bi lahko povedali, da marsikaj se je, ne, spremenil iz insiderskega pogleda, no zvon pa mogoče ne, ampak ja, jaz hočem to reči, da zdaj pač kadar govorim o tej problematiki ali pa pišem ali pa zdaj v tem momentu, se pač nahajam na neki poziciji, ki je več stranska. Na eni strani sem insiderka, na drugi strani sem neka opazovalka. Ne? In pač gledam to generacijo, v kateri je govora skozi neke tri faze. In sicer prva je ta, ki jih gledaš na akademiji, potem tisto leto ali dva izven, ki so največkrat na nevladnih organizacijah ali pa v Gleju.
in potem kaj se zgodi, ko pridejo v javne zavode. In tle je v bistvu zgodba, pač v bistvu zdaj že nekaj časa, se pravi, te problemi, mislim, zdaj zatiskati si oči, da bo neka institucija takšna kot off-scena in seveda pač že v nekem principu zato obstajata dva različna pola. Ne? Res je, da zadnje čase se to tudi zelo nekak meša, da te ločnice niso več tako jasne. Problem je pa dan danes toliko večji, ker pač nevladni sektor nekak propada, razpada in je toliko skrčen, da v bistvu dan danes naša generacija niti nima izbere v bistvu biti na njih način, da rečemo na rekovajih upornik ali pa slediti svoji estetiki, ker je nima nikjer uprizarjati. Ne? Se pravi, če danes težko bi zdaj, če je recimo, ne vem, pred 20 leti je Blanovic rekel, jaz ne bom delal v instituciji, bom zdaj delal via negativo in je delal 15 let in zdaj, to zdaj je zelo iluzorično na njih način. Ne? In to je v bistvu tist, kar je najbolj strašljivo, ne, se mi zdi, zato poskušam tudi razmišljati o tem, koliko ljudi je recimo odgovorili na te vprašalnike, ne, kje je vprašanje, da niso imeli časa, kje je pa pač neko nezadovoljstvo in že totalna pasivnost, oziroma nasičenost sploh govoriti o tem, ne. Jaz imam še vedno občutek, da tisti, ki so odgovorili, so tisti, ki so na nek način aktivni, ali pa se jim še vedno so dovolj angažirani, ne, da pač te probleme tudi spoznajo, prepoznajo in se na nek način tudi distancirajo od tega. Ne. Tako da, zdaj, vprašanje, ja, v katerem sem, če se spet malo navežem na tole zdaj zaenkrat, na ta izsek, je bil ta, ko v bistvu opazuješ, kaj se dogaja pač v teh treh etapah, ki sem jih prejomenila, z določenimi režiserji in režiserkami, kakšen v bistvu se doskrat zgodi nek, z meni osebno skoraj brutalni preobrat, ko gledam njihove predstave v institucijah. Ne. Jaz pač si nekaj predstavljam, da če je to tvoja prva predstava, da nekemu abonentu izgleda mogoče vseeno, ker prej ni sledil, če pa ti gledaš njega mladega ustvarjalca, in vidiš prej, kakšne potencijale imel in kaj ga je zanimal in v bistvu, koliko je bil potem zdesetkan, ko je prišel v institucijo, je v bistvu to zelo grozljivo. Ne? Po drugi strani pa veš, da si